Kot veste, smo omejeni na 40 minut in samo to predavanje bo verjetno kar dosti telegrafsko za vse. Jaz bom poskušala čim več povedati v tem času. Vprašanja mi nihče ni zastavil in naj se najprej predstavim, sem Nika Leben. Iz društva BioExo, društvo čudovite živali, biologinja sem, sama imam kar nekaj teh živali, za katere skrbim. In zato bo moje predavanje se nekako dotaknilo vseh teh izkušenj, kar jih imam z eksotičnimi kuščarji. In pa nekako bom predstavila, kateri so najpogostejši hišni ljubljenčki, kakšna je mogoče tista problematika. Na koncu potem bom pa še predstavila določene vrste. Če pa mi zastavite potem tudi kakšno vprašanje, ne bom pa čisto nič huda. Nobeno vprašanje ni prišlo preko elektronske pošte ali že vnaprej, zato pa ste povabljeni, da tukaj le kar še kaj vprašate. Trenutno imam jaz živali na Bledu, na razstavi čudovite živali Amazing Animals in tam je zdaj kuščarjev veliko, zato ker je veliko mladičkov od bradatih agam pa kameleonov, jih je zelo lepo gledati, obenem pa še je kar velik dela, pa nabiram dodatne izkušnje, kajti človek se nenehno uči. Bom še to povedala, da sem nacepljena, zato če bom kakšno neumnost povedala, pa je kriva AstraZeneca, pa nisem jaz kriva. Ne, hecam se, tako da menda, da bo šlo vse lepo v redu. Da bomo, in zdaj bom jaz delila tole moj skrin s predavanjem, bom kar začela, kako s temi kuščarji. Tole. Kuščarji so lahko zelo različnih barv, velikosti, ne bom rekla oblik, ker načeloma imajo vsi štiri noge pa rep. S tem, da biologija je prav zato tako čudovita veda, zaradi tega, ker so pa povsod izjeme, a ne, in nekako te izjeme poznate vsi kot v Sloveniji kot slepca, breznogega kuščarja, ki pa ga dosti ljudi zamenjuje za kače. Ali je slepec lahko eksotični hišni ljubljenček? Naš ne, naš zagotovo ne, ker naš je zaščiten na listi ogroženih vrst. Videla sem pa že na sejmu eksotičnih živali, da so prodajale tudi breznoge kuščarje in s tem, da si dobil poseben dokument, da gre za živalco od rejca, da je to živalca, ki je imela tudi ustrezne dokumente, in si lahko potem tudi tam jo nabavil, če je bilo to. Ampak to se ne dogaja pogosto, ampak bolj kot ne tudi občasno. Kot vsi plazilci jim telo pokrivajo luske, večina od vas to že vse obvlada, veste, da so to plazilci, ki večinoma ležejo jajca, v manjši meri pa kotijo žive mladiče. V glavnem niso strupeni, obstajajo pa tudi strupen predstavnik Gila Monster, bradavičar, strupeni bradavičar mu tudi rečejo. Tudi varani imajo strup v slini, imajo hude bakterije, ki povzročajo zelo veliko vnetje, zato je tudi ugriz varana zelo nevaren. Pri določenih drugih tretjih vrstah so pa tudi odkrili, da se občasno tudi v slini pojavljajo nekoliko strupa, ampak to je pa že tako specialno, da niti nima smisla, da tukaj zdaj naštemavamo. Kaj jedo za hrano? Zelo veliko od njih je žuželke. In te žuželke se lahko kupijo pri različnih virih, kot hišni ljubljenčki, se lahko za prehrano uporabljajo razne črički, ščurki, potem kobilice, ličinke muh, potem tudi kakšni zoofobi ali pa mokarji, voščeni molji,
tudi kakšni, kakšne tele ličinke od svilopreik. Ta prehrana, tistega, takrat, ko sem jaz začela s eksotiko in to, kar se zdaj ponuje, je zelo velika razlika. V Sloveniji prej drugega, razen kot čričko, ali pa da si šel kakšne kobilce naloviti na travnik, skoraj da ni bilo, pa zoofobi pa mokari so bili. Zdaj je pa že to, kar sem jaz naštela, vse dobavljajo, vse se da prek pošte naročiti na prevzemnih mestih ali prek pošte tudi prevzeti, zato je tudi imeti kuščarja veliko bolj enostavno. Kuščari so hladnokrvni, nočni ali dnevni, s tem tudi nekoliko prilagodimo tudi prehranjevanje. Si menjajo kožo, se levijo, ko rastejo, je to nekoliko bolj pogosto, potem, ko so pa že odrasli, pa mogoče enkrat ali pa dvakrat na leto. Po sistemu spadajo med vretenčarje, rečemo tudi višje živali so to kot želve, kače, spadajo med plazilce in tako da kot kuščarje bi lahko šteli načeloma tudi dinozaure. Vendar je tudi res, da zadnja dognanja nekako dinozaursko nekoliko bolj uvrščajo bližje pticam. Samo življenje kuščarjev je zelo prilagojeno načinu, kje živijo. Tisti, ki živijo v puščavah, se prilagodijo puščavskemu. Tisti, ki živijo po deblih dreves, se potem prilagodijo temu, da lahko plezajo. To so recimo kakšni gekoni, ker veste, tudi lahko plezajo po steklu. Tako da je res to zelo različne oblike, lahko tudi njihovo telo, recimo tisti, ki kopljajo po zemlji, so lahko imajo take zelo močne noge, si cele rove kopljajo ali pa si zasedejo kakšne rove od kakšnih drugih živali. In po prehrani ne samo, da sem rekla že, da se veliko je žužko jedih, ampak nekateri so pa vse jedi ali pa tudi samo meso jedi, dosti manj je pa tistih, ki so samo rastlino jedi. Pred nekak par dnevi me je klicala ena gospa, pa je vprašala, če, da bi imel zelo radi kuščarja, ampak da mu raje ne bi dajali mesa oziroma žuželk za prehrano. In potem smo se pogovarjali, legvan je ena tista v tistih živali, ki je čisto rastlino jed, vendar zraste zelo velik in zato je nekoliko manj primerno, da bi ga imeli kot hišnega ljubljenčka. Medtem, ko kakšna trnorepa gama je pa tista, ki ima glavnino prehrane sestavljene iz rastlinski jed, kakšnega občasno daš kakšno žuželko, pa še to ni čisto nujno. Zato je mogoče trnorepa agama tudi ta prava izbira v tej. V veliki večini primerov je boljš, da imaš enega kuščarja, ne jih več skupaj imeti, če pa je to že, bom tudi potem še enkrat ponovila, enega samčka in več samičk, nikoli več samčkov skupaj. Dejansko se tudi pri njih pojavljajo zajedalci, tudi oni te lahko ugriznejo, mogoče tole, tlele bom še enkrat pokazala tegale kuščarja tukajle tokeja, ta modre barve, jaz ga imam zdaj trenutno 3 začasno pri meni v varstvu in se, če kdo pride pogledati, se zmeri pohicam, da so pa kuščari, kalajajo pa grizajo. Dejansko so to kuščari, ki vedno, ko priješ zraven s prsti, zanj sem žarnico menavala in je zalajal in ugriznu za prst. Ampak ne čist, ni pa tako velik, pa tako močan, da bi bilo to do krvi, ampak vse jih sem kar malo zapila, ker sem se ustrašila, ker pač nisem pričakvala. Zakaj pa sploh imeti kuščarje kot eksotične hišne ljubljenčke? Zelo en tak dober razlog za to je, da ljudje, ki so mogoče alergični na dlakov, cesavcev, si veliko lažje potem omislijo eksotičnega kuščarja, kot je to recimo bradata agama. Nekateri
si želijo kuščarje, zato so to nekaj posebenega. Res, mogoče tudi gekonika plezajo po steklu. In to njihovo življenje in to, kako živijo v terarijih, je postalo bolj dostopno ravno zaradi razvoja interneta. Veliko filmčkov lahko si človek že naprej pogleda, veliko različnih živali in zaradi tega je tudi to bolj, bolj ljudem, večkrat ljudem v mislih. Je pa tudi res, da te živali že veliko krat gojijo tudi v rejah. In ker je že tolikšno število teh rejcev, so tudi cene kuščarjev padle in so lažje dostopne tudi ljudem. Vendar je treba tudi pri tem pomisliti, da vse ni samo cena kuščarja, ampak da je treba razmisliti tudi o ceni terarija in celotne opreme, ki je kot, kot veste, včasih potem, ko vse skupaj sešteješ z vsemi lučkami UV in temu, tudi ni več tako zelo poceni. Kuščarji imajo tudi nekoliko več odnosa z lastniki kot recimo kače. Kačo vzameš v roke, se ti malo uvije okolj in jo daš nazaj. Med hranjem recimo skoč za plenom ali pa kaj takega, včasih malo raziskuje, ampak zelo veliko časa pa prespi. Kakšna bradata agama pa dejansko, ko vidiš, te te prav tako lepo gleda, malo zalaufa, včasih tako malo koplje tam, ki ponavadi vam pride in je vsa vesela, da ti steče na roko. Tudi jaz sem zelo imela v varstvu ene ogrličarje, sem sam odprla in je že stekel na roko in se je usidral pri meni na roko. Tako da sem res nekako več tega odnosa je z ljudmi, pri čemer pa moramo paziti, da tega preveč ne počlovečujemo. Še vedno gre za živali, ki so odvisne od naše skrbi zanje, da pravilno poskrbimo zanje. Nimajo pa, niso pa ne vem, koliko da čustvujejo ali da one veliko razmišljajo. Ne morejo se tudi z nami pogovoriti, ampak dejansko iz njihovega vedenja pa lahko mi presodimo, a se dobro počutijo, a se slabo počutijo. Tudi pa recimo pri kameleonih, po njihovi barvi lahko ocenimo, ali se oni dobro počutijo, tako so običajno take svetlejše, lepo zelene barve, če se pa slabo počutijo, pa potemnijo ali pa zelo, zelo pobledijo tudi. In tisto, da živali opazujemo med njihovim vedenjem, je pri kuščarjih zelo lepo tudi v terarijih in potem, ko dobimo ta občutek, tudi vemo, kdaj je recimo primeren tist čas, da vzamemo v roke, kdaj pa ni preveč boljša, ne? Ni preveč dober. No, zdaj le bom naštela, ne bom se zdaj le poglabljala čisto vsadzke tele kuščarje in zaradi tega zaradi tega, da nam ne bo na koncu potem zmanjkalo časa za tiste posebne poudarke, se bom pa k temu s te slikci še vrnila, pa bom tudi malo več povedala o tem. No, samo mečkan, no, bradata agama, leopardi gekon, nekako sem razvrstila po popularnosti, kaj imajo ljudje zelo pogosto kot hišne ljubljenčke. Prva je bradata agama, drugi je ta leopardi gekon. Zadnje čase je zelo popularen, tudi vedno večjih imajo po domovih, je jemenski kameleon, zeleni legvan, ki mi je nekam izginil v tem umestnem času od prejle, zelena vodna agama, grebenasti gekon, panterjev kameleon, mogoče je šel zeleni legvan pojesti solato, da ga zatoni. No, tudi tukaj le mi izginil ena slikca. So pa te kuščarje res tako popularni, da ko greš na sejem eksotičnih živali, tam vidiš pa res, res zelo velik. Vidiš teguje, varane, ogrličarje, kot je tale tukaj le spodaj, modrojezični skink, ognjeni skink, peščeni skink, sandfish se mu reče, druge vrste gekonov, kot je hinklov gekon ali pa
ta diabolikus, ki je res tako ten listje. Potem tudi kakšni trnasti kuščarji, dragon lizard. V glavnem še par takih posnetkov bi lahko dala bom, ker vam bom vsem, ki ste danes udeleženci, tudi poslala PDF tega predavanja, pa bom dodala še par takih res, kot da bili zmajčki iz pravljice so. Pri čemer je treba biti malo tudi pozoren, da so pač te živali iz reje, da niso iz narave. Tukaj bi omenila še morfe. Morf je en tak izraz, ki se uporablja, kadar je ena vrsta, ki je že dolgo časa kot hišni ljubljenček in je tudi že veliko rejcev teh živali. In ti rejci med parjenjem, potem mladiči, imajo drugačno barvo zaradi tega, ker je prišlo recimo do mutacije barve ali pa mutacije vzorčka in imajo drugačno barvo kot starši in če se to, ta lastnost potem deduje tudi na potomce, je nekemu rejcu potem uspelo naresti novi morf, rečemo. In tukaj recimo imate kot primer take zabradate agame, srdeče, so citrusi, ki so rumeni, tangerin, ki so bolj oranžni. Ni pa samo barva ali vzorec sam, ampak je lahko tudi oblika kože. Naprimer pri agamah se reče, če imajo hrbet gladek, da nimajo tistih bunkic, ki jih imajo običajno, je potem to lederback, kar pomeni kot osnjati hrbet. Take bradate agame recimo je treba večkrat kupati, zato ker so tudi nekoliko bolj občutljive sploh med levitvijo. Tukaj vidite pa mogoče zagrebenaste gekone, na spletu je precej portalov, spletnih strani, ki potem naštejejo te različne morfe. Za določene vrste obstaje že spletni kalkulatorji aplikacije, kjer ti odtipkaš, kakšni so bili starši in potem dobiš kombinacijo pričakovanih potomcev, kakšne barve bojo potem te njihovi mladički. Včasih daš še recimo stare starše in je potem to še dosti bolj natančno. No, tukaj mogoče še ta strupeni kuščar bradavičar, kako zgleda, kot ena tista vrsta, ki je res strupena in je sicer zelo lep, ampak tudi dokaj redek oziroma tudi kar dost drag. Recimo cene se gibljajo tam okrog 1000 evrov oziroma za kakšno samičko in oziroma 600 evrov za samčka. Zdaj bom jaz mečkan povedala glede tele oskrbe, jaz sem vpričena, da bom še veliko stvari pozabila, ker je dejansko vsaka živalca je nekoliko specifična. Kaj točno ta potrebuje, je pa tisto, kar rečemo fiziološka potreba. Dejansko mi potrebujemo hrano pa vodo, ne, tudi živali potrebujejo hrano, vodo, nekatere potrebujejo višjo vlago in dodajamo kakšno škropljenje, nekatere potrebujejo večje posode za vodo, da potem imajo prav akvaterari, da je v njihovem terariju kar dost tudi vode. Velikost terarija vedno prilagodimo, kako velika zraste odrasla žival. In včasih je pa tako, da recimo, da je bolje, da ko je žival mladiče, ko je majhna, jo imaš v manjšem terariju, na to jo pa prestavaš v večji terarij. Tudi mogoče včasih pogoje, da je lažje zagotavljati v manjšem terariju, lažje je videti, koliko hrane pojedo in zaradi tega se vedno dost splača prilagoditi potem velikost terariju. Če bo vaša žival zrasla tam 1,70 m, kot je recimo moj ta največji legvan z repom, bo potrebovala kar celo sobo, tako da bo treba tisto kar dost. Bo treba kar precej dela, če boste hoteli en majčken terarij spremeniti v večji terarij.
No, terari vedno opremaš z lučmi, grelci, skrivališči, nekatere potrebujejo UV, nekatere potrebuje više temperaturo. Dan danes ni več tako težko, greste v trgovino za hišne ljubljenčke, kot je recimo Mr. Pet, ki ima tudi običajno pri zaposlenih vsaj koga, ki se spozna tudi na teraristiko in bojo svetovali prave luči. Hranimo s tisto hrano, ki je zanje značilna in temperaturo ter vlago prilagodimo, iz kje prihaja tista žival. Puščavske živali so navajene bolj suhega okolja, medtem kot tiste, ki živijo v tropskem deževnem gozdu, potrebuje dokaj vlage, tudi pršenje, enkrat ali večkrat na dan jim zagotovimo, ali pa tudi sami, ali pa nastavimo še na avtomatski pršilnik. Zdekoriramo, to je najlepši del lastništva, da potem notri ustvariš en tak mali biotop. Recimo tukaj je en čist enostaven terarij, pri katerem bi mogoče pokomentirala to, da mi je zelo všeč, da so luči postavljene zunaj terarija na mrežo, takle terarij je zračen, če ima zgoraj mrežo, je pa dejstvo, da se tudi nekoliko bolj izsušuje in tudi izgublja toplota. In na tale leopardji gekon bi verjetno tudi bolj užival v nekoliko večjem terariju. Tole recimo je pa že en tak biotop, mi rečemo, da ustvarimo tudi biodinamični terarij, kar pomeni, da dodamo tudi ene drobne organizme, to so kakšni skakači, kakšni izopodni rakci, ki potem tudi organski odpad predelujejo, tudi cekakce kakšne poberejo in zato je veliko manj recimo tudi čiščenja, uravnavanja, ker tukaj je že en tak samostojen biotop. Recimo, kakšen tegu potrebuje zelo velik prostor, skrivališče tudi, da koplje, tudi kakšen zunani prostor, kakšen legvan, pa da ima več puličk, a ne, in tudi velik večji prostor. Čeprav tudi tukaj le tale slika zadnja je pokazala mečken več, je pokazala kar za enega manjšega legvana, ne čisto največjega. Tudi kuščari zbolijo za bakterijami, virusmi z glivicami, lahko dobijo parazite, MBD pomeni metabolic bone disease, kar pomeni, da se jim zaradi pomankanja kalcija, zaradi različnih vzrokov, kosti ne razvijajo pravilno, imajo precej potem zdravstvenih problemov, tudi kakšne poškodbe, opekline. Problem je pa pri kuščarjih lahko tudi prevelika teža, in nekako se jim tudi zamastijo jetra, zato ne priporočamo preveliko hranjenja z mastno hrano, kot so zoofobi, mokari ali pa kakšni dost mastni ščurki. Zaradi tega priporočamo bolj pestro prehrano, tudi menjava hrane, priporočamo recimo larve ličinke muh, larve vojaških muh, ki so zelo bogate s kalcijem. Pri kameleonih pa lahko zbolijo tudi zaradi stresa, kajti rokovanja, če niso navajeni, jih lahko dejansko spravi do te mere iz ravnotežja, da prenehajo jesti in lahko zaradi tega poginejo. Še par posebnih poudarkov, da kuščar je navadno na rokovanje, ko so že nekoliko večji. Čisto male agamice, čisto mali recimo leopardji gekoni je bolje, da jih pustimo pri miru, ampak da potem, ko so nekoliko večji, da jih navadimo na roke. Vedno po začetku delajmo to nad podlago, da nam ne pade in se s tem poškoduje. Dostikrat je dobro, da imamo samo eno žival, ne misliti mu bo dolg čas, plazilci niso tako družabni, kot so recimo kakšni glodavci, tudi hrčki recimo so samotari, ampak tudi pri zelo velik kuščarjih je to res, da je bolj, da imaš samo eno žival. Če jih imaš več, imejte dve samice skupaj, ena samica, enega samčka, je potem problem lahko tudi prevelika obremenitev samičke.
Zato imamo pri leopardih gekonih dosti krat tudi več samičk, pa eno pa enega samca. Pri levitev spremljamo, pri kakšnih leopardih gekonih moramo tudi dodajati posebno kamrico, v kateri opravijo to levitev. Včasih več pršimo, takrat, ko je levitev, ali jim tudi nekoliko pomagamo. Zelo dobro je, da se iztrebki, da se kakci pregledujejo na parazite občasno, zato ker s tem preprečimo, da bi se recimo že pokazali kakšni znaki bolezni, da bi se ti paraziti lahko tudi bolj razširili. Ne smemo pa pozabiti, da kot vsi plazilci imajo tudi določene bakterije na sebi in ko rokuješ, pod porokovanju si vedno umite roke, ne imeti na mizi, kadar jeste tudi plazilca. Te bakterije lahko pa nas povzročajo bolezni in se zavedajte, da tudi redno čiščenje terarija pripomore, da je teh bakterij manj. Paziti je treba, da ne bi invazivnih vrst mi vnesli v okolje, s tem, da večinoma tistih, ki sem jih jaz naštela, so taki, da pri nas naših zim ne bi preživeli. Problematični so recimo na Floridi, če kdo od vas živi na Floridi, kjer so pa ravno zaradi tega zadnje čase prepovedali vse te hišne ljubljenčke, ker imajo problem, ker so zaradi podnebja se tudi eksotične vrste kuščarjev preveč razmnožile pri njih v naravi. Ob nakupu pazite, da ne kupite na takem črnem trgu, kjer kakšen preprodajalec prodaja živali iz narave, ampak preverite, da gre za rejca, da gre za trgovca, ki vam bo dal tudi ustrezen dokument. Dokument je tudi tisti, s katerim dokazuje, to je potrdilo o izvoru, s tem pa dokazujete, da je to vaša živalca, lahko gre potem čez mejo, to je kot njen potni list. Če boste imeli v terariju primerne pogoje, je pa tudi to, da bo vaša živalca zbolela, zmanjšano zlo na minimum. No, tukaj je pa v bistvu teli 40 minut dejansko blazno hitro zgine nekam. Ravno pred 14 dnevi je Marko Šija, herpetolog, ki je izdal že zelo veliko knjig o plazilcih, zelo veliko je hodil po terenu, je izdal novo knjigo o kuščarjih in se lahko pohvalim, da je v bistvu je že na pošti, na carinski pošti v Ljubljani me ta knjiga že čaka. Ravno danes je prišlo obvestilo in sem zelo vesela, da jo bom lahko imela. Imam že precej njegovih knjig, res zelo veliko ve in to svoje znanje zdaj prenaša naprej tudi v knjigah. Tako da priporočam različne literature, jaz imam kar nekaj o tem. Vi boste večino pregledovali na spletu, to je bilo pa pri prejšnjem posnetku, recimo Reptiles Magazine je zelo kvalitetna, je dost potem tam tudi opisanega. Bi mogoče samo to še podarila, kadar želite poiskati eno informacijo o določeni vrsti, kako za njo pravilno poskrbeti, odgooglejte ime vrste, v angleškem jeziku je tega še največ, in care sheet. Care sheet pomeni pravilna oskrba. In tam je običajno vse opisano, kaj je potrebno, kako pravilno poskrbimo. No, nam se bo zdaj le nehal. Jaz se vam zahvaljujem za tole druženje.